Čau, tukaj Tili Patjaša iz džungle in danes ti naštejeva najbolj enostavne rastline za vzdrževanje, ki jih sicer najdeš tudi v naši kategoriji enostavne za vzdrževanje na naši spletni strani. In sicer med najbolj enostavnimi, ki jih tudi največkrat priporočamo za kakšne pisarne, so sansevierije in pa zamije. To je super res iz prvega vidika, ker zdržijo tudi predvsem manj zračne vlage, ampak predvsem, kaj je najboljš, primerne so za ali ful svetle prostore, res polno sonce, ali pa tudi temnejše kotičke. Edino stvar, kjer jo lahko oziroma jih ubiješ, je to, da jih preveč zalivaš. Zalivaš vedno, ko se zemlja v celoti suši in to je to. Pustiš pa. V bistvu kot ene umetne rastline. Druga kategorija so pa vse tele zelene lepotice. Monstera je verjetno glavna predstavnica, potem recimo druga monstera, Adansoni, pa vse vrste plezavk oziroma visečk. To so pa navadi te zelene ali pa rumene barvaste rastline, ki ti načeloma ne bodo zamerle, če jih kdaj tudi pozabiš zaliti. In tudi, če jih kdaj mogoče malo preveč zaliješ, tudi ne bo neke ful drame. In sicer one ljubijo svetlo mesto, ampak ne rabijo direktnega sonca, torej neko posredno svetlobo jim zagotoviš. Zaliješ, ko je zemlja skoraj suha ali pa suha, ljubijo tuširanje in pa, če imaš kako gnojilo doma, bodo tudi zelo vesele in bodo delale potem še večje liste. Ja, to so predvsem filodendroni pa razni potosi. Najdeš pa seveda vse v naši spletni trgovini ali pa v fizični trgovini, tukaj na Tržaški v Ljubljani. Naj ti lepo rastejo in uživaj. Čau!